Tako, ne, da poanta, ko sem jo jaz videl, ne, češ, da je treba nekako nadgraditi zakonodajo, ki take stvari omogoča, je po mojem nekoliko zgrešena. Ne. Se vidi tako, ne, pač, da že v kazenskem zakoniku so neki členi, ki govorijo o goljufiji, zlorabi zaupanja, govorijo o še ne par takih nepravilnostih. In zdaj, če bi organi pregona znali te člene brati, tako kot se spodobi, ne, potem po vsej verjetnosti te izredne seje parlamentarne niti ne bi bile potrebne. Tako naj, da meni je to jadanje, to jamranje, češ, da pravni okvir ni zadosti dober, ne, pa da inštitucije ne delajo, mi je točno samo v tej drugi točki. Ne. Se pravi, imamo neke inštitucije, ki morajo začeti spet zakone brati dosti bolj resne kot do zdaj. Ja, sej ravno to me zanima, ne, tu gre za neko vrsto podcenjevanja pravosodne veje oblasti, ker zakaj bi se sploh politika s tem mogla ukvarjati, to je bolj za A pravosodno bi vejo. popravil, ne, tukaj ne gre za podcenjevanje pravosodne veje oblasti, ne, tukaj gre za vprašanje izvršne veje oblasti za dost aktivna, ne, oziroma izvršna veja oblasti kot policija, ne, pa potem nekje vmes med sodstvom pa izvršna veja oblasti imamo pa en tak veja oblasti, ki je sui generis, ne, se pravi, to je tožilstvo, ki po mojem mnenju tudi, ne, tle malo spi, ne, pa bi se morali od tam prihajati glavne novice. Ko bodo pa, ko bosta ti dve inštituciji, se pravi policija pa tožilstvo, znale zapakirati pojave, ki jih zaznavamo že lep čas, ne, v neke ustrezne pravne formulacije, potem po mojem prepričanju tudi sodstvo ne bo imelo težkih rok. Ne, ampak do sodstva resnic ne pride prav zelo veliko. Ne. Zdaj, pač, problem, ki ga jaz vidim, ne, je ta, pač, da imamo opravka s fenomenom politiziranih organov pregona, ne, da organe pregona dobi v roke pač tisti, ki zmaga na volitvah. Ne, za organe pregona je pa to najslabše. Ne. Še zmer neko idejo v glavi, ne, da v Sloveniji vlada tisti, ki zmaga na volitvah. Ne. To ni res. Ne. Vlada je zakon. Ne. Mi imamo sistem vladavine prava, ne pa sistem plena, ki je dodeljen tistemu, ki na volitvah zmaga.